Jezus, mam. Ojla, preden vam pokažemo najbolj koordinacijsko, gibalno, motorično zahteven sprehod do zdaj, dajmo najprej pogledati, kje vse smo bili v letošnjem letu, odkar se družimo. Za našo destinacijo. Mi smo se odpravili na Lovrenčka jezera. To je štajerski konc, kar pomeni, da v resnici nimamo pojma za res, kako je tam, tukaj. In mislili smo najprej, da je tako, kot kar je pokazal stric Google, ko smo pogledali slike. Realnost pa je bila malo drugačna. Še kar ne vem, ko bi vam rekla, da je najboljša opcija, kar se tiče rekreacije, se pravi, ali grete peš, ali grete s turnimi, tekaške so opcija. Jaz sem sicer za turne, ampak tudi pešake se ne osvajamo in tudi. Po moje tekaške... Tekaške v bistvu kar safer, ampak tudi peš je v bistvu challenge. Max prav, da mu vsi se zoreda. Max je kot. Skaj je tudi super. Evo, ugotovili smo, da je tale Rogla v bistvu eno tako izjemno cool središče za tek na smučeh, za pohodnike. Vsi poznamo, da je tukaj tudi smučišče. Smo pa danes ugotovili, da tudi v bistvu turni smučari hodijo lih po tej poti, ko smo mišli na Lovrenčka jezera. Zdaj pa tukaj mrzl, dejansko že težko govorim, ker sem imal jezik. Tako da bomo zaključili ta vlog. Lepo bodite.